uresničujemo večstoletno borbo slovenskih kmetov. Uresničujemo sen hlapca Jerneja. Današnji gubci, Gregoriči, bodo dobili zemljo. Kar niso mogla dolga stoletja, pravim stoletja, feudalizma in kapitalizma, to zmore socializem v 9 mesecih. Kdo je to napisal? Punca sama? Jaz. Je dobro, ne? Kurac, dobro. Je v govoru Tito, pa Stalin, pa naša komunistična partija. Sami gubci, pa drugi srednjeveški junaki.